Lepo pozdravljeni, pozdravljeni še enkrat na nocojšnjem dogodku feminističnega seminarja, ki ga organiziramo v sodelovanju z Kudom Anarhijo oziroma Škratovo čitalnico in Trubarjevo hišo literature. Danes je na sporedu predavanje Klare Otorepec, ene od v bistvu soorganizatork in koordinatork tega cikla predavanj. Klara bo predavala o tem, kako biti feministično nasilni, se pravi, nasilni oziroma nasilne, se pravi o nasilju, razumevanju nasilja v različnih feminističnih gibanjih. Zelo zanimivo predavanje, zanimiva oziroma drugačna perspektiva na vprašanje spola in nasilja. To je v bistvu, naj povem, da je to še zadnje predavanje v letošnjem ciklu. Potem imamo še dve srečanji, eno maja, eno junija, ko se bomo pogovarjali o dveh leposlovnih delih, najprej o knjigi Malina Ingeborg Bachmann in nato o Deklini zgodbi Margaret Atwood. Jaz bi zdaj kar predala besedo Klari in vse pa ste tudi lepo vabljene in vabljeni, da podate kakršnokoli vprašanje, potem bo seveda sledil pogovor. Če pa se vam kaj že vmes porodi vprašanje ali komentar, kar napišete tudi v čat. Tako da, no, a ja, Klara, nisem nič o tebi povedala, sklepam, da te veliko poslušateljic že pozna. Klara je torej, ja, soorganizatorka tega cikla predavanj in koordinatorka feminističnega seminarja, je radijska tehnica, voditeljica radijskih oddaj, publicistka, delala je tudi na področju urbanizma, in verjetno še marsikaj, sem morda kaj pozabila, Klara, boš me še dopolnila. V redu je, lej. Feministka, Nisem ja. na razgovoru za službo, tako da ne rabim povedati vse, kaj sem Okay. počela. Ena od voditeljic sektorja Ž, mogoče to je tudi pomembno, in feminističnih jutrancev, tako da, če hočete še kdaj slišati, ujamete tudi na Radio Študent. Zdaj pa, ja, Klara, izvoli, kako biti feministično nasilne. Hvala, Katja, za to predstavitev. Pozdrav vsem, ki ste se pridružili danes na predavanju. Jaz moram priznati, da ko sem se na to pripravljala, se nisem znala ustaviti in približno celotno predavanje trenutno zdaj cilja na to, da bo dolgo 1 uro, no. Jaz se opravičujem, če bom jaz postala preveč naporna oziroma mogoče bom tudi jaz kaj skrajšala, ko bom opazila, da koncentracija popušča oziroma da mogoče ene stvari že malo ponavljam, kar se mi zna zgoditi, glede na to, da sem našla ful en zanimivih stvari in potem sem jih kar malo metala noter. In v bistvu, ja, če imate kakšno vprašanje, kar napište vmes v chat oziroma to bo najbrž bolj Katja spremljala, jaz se ne bom tako gledala, kaj pišete, no. Ampak, ja, bo že ona imela pregled na tem. V bistvu za uvod bom kar nekako začela s tem, kar je bil opis današnjega predavanja, ker se mi zdi, da tako super nekako uvodno povzame, o čem bo danes govora. In sicer bom kar začela s tem citatom, ki ga je pred več kot 100 leti izrekla Christabel Pankhurst. Če moški uporabljajo eksplozive in bombe za dosego svojih ciljev, se temu reče vojna. In če bomba ubija ljudi, se temu reče herojsko in veličastno dejanje. Zakaj ne bi tudi ženske uporabile ista orožja kot moški? Nismo napovedale samo vojne, borimo se za revolucijo. Te besede je izrekla po 10-letnem boju za volilno pravico žensk, ko je razočarano ugotavljala, da vsa javna pisma, govori, protesti, romanje od vrat do vrat, članki in preprečevanje vplivnih oseb vedno niso dovolj za to, da bi ženske dobile volilno pravico. Zato je sestrama in materjo, s katerimi je takrat vodila najmočnejšo skupino za volilno pravico žensk v Veliki Britaniji, Women Social and Political Movement, prešla na metodo dejanja, ne besede. Naslednjih nekaj let so skupaj z drugimi somišljenicami razbijale okna, napadale banke, pošte in cerkve, potikale bombe na postajah železniških in metro, uničevale umetnine v muzejih in rezale telegrafske žice. S temi dejanji so želeli ustvariti družbeno stanje, ki je postalo nevzdržno, da bi vlado prisililo v to, da ženskam podeli volilno pravico.
Hkrati pa so s temi dejanji tudi želeli kaznovati vse, ki se z njihovim bojem niso strinjali oziroma jih podpirali. In pri tem se niso na nobene civilne žrtve sploh ozirale, saj so svoje dejanje jasno pojasnili z besedami, da gre za vojno in v vseh vojnah, kot vemo, so civilisti tisti, ki najbolj nastradajo. To so zapisali v svojem letnem poročilu 1913. Zdaj, zgodovinski primeri uporabe nasilja kot sredstvo političnega boja kaže na to, da ima ta lahko številne negativne učinke. Še tako legitimno družbeno gibanje lahko kaj hitro spremeni v obrobno, v očeh javnosti ekstremistično in potem takem iracionalno, partikularno interesno skupino, ki ne zmore več predstavljati večine. To se je zgodilo isto britanskim sufražetkam, kar bom malo več govorila kasneje. Hkrati pa nasilje množice sproži še nasilnejši odziv sistema, ki ima seveda pri tem na voljo več materialnih in drugih sredstev, da nasilje izvaja. Nasilje kot sredstvo upora tudi ne more biti nekaj občasnega ali začasnega. Kot je lansko letnem pogovoru za Radio Študent opozorila politična aktivistka in filozofinja Lana Zdravković, resno izbrati in prakticirati politično nasilje pomeni pristati na neko povsem drugo življenje. Torej, nasilje ne more biti samo nekaj, kar občasno počnemo na protestih in gremo potem domov in živimo normalno naprej. Zdaj, številna feministična gibanja se do uporabe nasilja kot sredstva političnega boja distancirajo oziroma vsaj čutijo ambivalentnost, saj želijo pri doseganju feminističnih ciljev reproducirati nečesa, kar patriarhat kot sredstvo tiranja dnevno izvaja nad ženskami. Kljub temu pa se v luči aktualnega družbenega dogajanja pojavlja vprašanje, ali obstaja produktivni način povezave nasilja in feminizma, kako lahko feministke nasilje uporabimo za preseganje spolnih stereotipov. In to bom poskusila nekako narediti danes. Mogoče samo še en dodatek, preden zagrizemo v to temo. Današnje predavanje v bistvu delno izhaja iz članka, ki sem ga napisala na to temo, za tematsko številko dialoga o spolu in nasilje. In kjer sem v bistvu poskušala razmišljati o uporabi nasilja oziroma o njegovi odsotnosti v sodobnem protestniškem dogajanju kot sredstvo političnega boja. Pri tem sem si pomagala z pregledom nekaterih zgodovinskih primerov uporabe političnega nasilja ter njegovih implikacij, pri čemer se bom danes osredotočila predvsem na primer britanskih sufražetk in kritiko ameriške nove levice, strani takratnega ženskega osvobodilnega gibanja v odnosu do uporabe nasilja. Torej nekako si bomo pogledali primer feminističnega uporabe nasilja iz prvega in drugega vala feminizma in potem razvili še nekaj dodatnih misli na oboje, na obe temi. Zdaj v bistvu razmislek za revijo Dialogi je išel kot posledica razmišljanja o takratnih protivladnih protestih v Sloveniji, ki so se odvijali lansko pomlad in poletje, pa tudi nekaj še v jesen. V nekateri razmisleki so se dotikali konkretne situacije v Sloveniji, nekateri pa so se navezovali bolj na recimo temu splošno protestniško klimo zadnjih nekaj let. In te razmisleke sem razvila kot petkratni poskus manifesta v zagovor uporabe političnega nasilja. Dejstvo pa je, da je nekatere moje razmisleke v tem času že prehitela realnost in pokazala, kako na še tako drobne akte nasilja odzove sistem s svojimi vzvodi in mehanizmi. Obenem je takrat, ko je ta članek že bil objavljen, šele tekel proces, ki ga je v bistvu v nedavni oddaji Prešepotovalci na Radiu Študent Boris Vaso dobro opisal kot radikalizacija policije ter politična instrumentalizacija policije in z njo povezano razširitvijo vse splošne družbene zavesti, da policija je organ represije. Če samo tako zelo enostavno povem, kako to razumem, če smo številni še do nedavnega, in mislim, da v tem nisem osamljena, na policijo gledali domala zviška, češ kaj mi pa pač morajo te policisti in nas pogled na policija ali pa na policijsko vozilo ali pa policista na ulici ni vznemiril nič bolj kot pogled na praktično karkoli drugega, smo do policije v zadnjem letu zazeli drugačen, oprezen, nelagoden odnos, ki smo zaradi nenehno spremenjajočih se vladnih koronskih ukrepov lahko v vsakem trenutku bili v domnevnem prekršku in podvrženi nemilosti ali milosti dobre volje organov pregona.
Da pa se ne zapletam preveč pri tem vprašanju in delujem z izhodiče današnjega predavanja. Se pravi, to, kar bo danes nadomestilo nekatere takratne razmisleke, ki so se zdaj že izkazali mogoče za malo prenagljene. Bom zaključila predavanje s poskusom razmisleka in grobega razvoja ideje o možnosti produktivnega odnosa med feminizmom in nasiljem. Pri tem se bom osredotočila na zgodovinske lekcije, kot tudi pripoznanje potencialne individualne potrebe po tem, da prakticiramo nasilje, fizično in psihično, ter špekulirala o tem, kako bi to lahko bilo združljivo s feminizmom, ne da bi ob tem nasilje postalo novo orodje zatiranja. Tako, zdaj, ko sem naredila nek ta oris, pogremo v bistvu lahko na prvi val in na britanske sufražitke. Zakaj britanske sufražitke? Po mojem mnenju je to nedvomno do sedaj nepresežen unikum feministične uporabe nasilja z vsega družbenih sprememb. Zakaj tako mislim? Seveda skozi celotno zgodovino poznamo kar nekaj primerov žensk, ki so vključene v takšne ali drugačne oborožene spopade, ki so oziroma še vedno zavzemajo aktivno vlogo pri družbenih gibanjih, ki seveda uporabljajo nasilje zato pri svojem prizadevanju za drugačno družbo. A čeprav lahko ženske znotraj teh gibanj delujejo povsem avtonomno in so enakovredne z moškimi, je njihova udeležba kljub temu del, kot že rečeno, širših družbenih gibanj, ki pokrivajo številna druga prizadevanja za odpravo neenakosti. Britanske sufražitke, in pri tem poudarjam britanske zato, ker takrat, ko je potekal boj za volilno pravico žensk, na svetu seveda obstajal dosti več gibanj za volilno pravico žensk, ampak samo britanska frakcija se je posluževala nasilja, pa so pri svojem aktivizmu delovale kot samostojna skupina z jasnim glavnim feminističnim ciljem, torej ženskam omogočiti volilno pravico. Se pravi, avtonomna skupina, ki izvaja nasilje v imenu feminizma. Zdaj, če samo se postavimo v zgodovinski kontekst, gibanje za ženske volilne pravice, pa še to, samo za tiste, ki so starejše od 30 in imajo v lasti nepremičnino, se je začela v zgodnjem 19. stoletju in volilno pravico so ženske v Veliki Britaniji dobile 1918, za primerjavo prva na svetu je bila Nova Zelandija 1893, se mi zdi. Na Slovenskem je bilo to 1911 omogočeno samostojnim davkoplačevalkam, posestnicam in izobraženkam. Splošna volilna pravica pa vemo, da pride še ven, zares po drugi svetovni vojni. In potem 10 let kasneje tudi Velika Britanija dobi volilno pravico vsem za vse državljane, ne glede na spol ali posedovanje lastnine. Zdaj, številne skupine za pravice žensk so bile ustanovljene po celotni državi. Najmočnejša je bila, se pravi, VSPU, Women's Social and Political Movement, ki jo je vodila enigmatična družina Pankhurst, se pravi mama Emmeline skupaj s svojimi tremi hčerkami, Christabel, Silvio in Adele. Njihov slogan je bil udejanjanje besede, kar je bila tudi motivacija za uporabo nasilnih dejanj v dosego volilne pravice. In kot že rečeno, razlog za to je bil, da so po desetletjih mirnih protestov ugotovile, da morajo uporabiti drugačne taktike, želijo, da se stvari končno premaknejo. Zdaj, pred letom 1911 je VSPU nasilje uporabljal le občasno in ta je bil usmerjen skoraj izključno v vlado in njene uslužbence. Recimo, nekoč so celo napadli mladega Winstona Churchilla z bičem na tramvajski postaji. To bo 1909 in istega leta so tudi napadle avto takratnega premijeja. Po letu 1911 pa se vse bolj usmerjajo v napad na trgovske objekte in na to na širšo javnost. In njihove taktike so zajemale predvsem zelo veliko požigov in potikanje bomb. In čeprav so zanikale, da bi njihovi napadi povzročali poškodbe ali celo smrt, časopisna poročila pač kažejo drugače. Zdaj, kot rečeno, so med 1912 in 1914 pojačale svoje dejavnosti, se pravi, razbijale okna, napadale banke, cerkve, potikale bombe in vse to, kar sem že omenila v uvodu. In približno 240 jih je pristalo v zaporu. Tam so gladovno stavkale in so jih zato prisilno hranili, kar je še podžigalo njihovo radikalnost.
Zdaj, najbolj nevarna akcija, ki so jo izvedle v 1912 v Dublinu, ko so poskušale zažgati narodno gledališče med popoldansko filmsko matinejo, ki je nabito polna z gledalci. Pravi, pustile so v bistvu sod spodnika zraven odra, ga polile z bencinom in ga zakurile zraven prostora, kjer so hranili zelo gorljive filmske trakove. Če sem prav videla, ni bilo hujše škode, no, saj strani smrtnih žrtev, ampak je bilo pač kar nevarna akcija. Se pravi, splošni namen nasilja strani VSPU, kot že rečeno, je bilo zastraševanje in kaznovanje. Se pravi, zastraševanje, da se ustvari družbeno stanje, ki postaja tako nevzdržno, da vlado prisili, da ženskam podeli volilno pravico, in kaznovanje vseh vladnih predstavnikov, ki se z njihovim bojem pač ne strinjajo. Če tudi se nasilna dejanja sufražetko javnem diskurzu pogosto označuje za občasna, minorna in pretežno neškodljiva, novejše zgodovinske analize kažejo, da je kampanja VSPU dejanja ne besede. Samo v letih 1913 in 1914 britansko gospodarstvo stala med 1 do 2 milijona funtov. In kljub temu, da je bilo število napadov sufražetk veliko večje, kot je bilo predhodno sprejeto in njihova resnost podcenjena, pa je zgodovinski konsenz še vedno ta, da se njihova agresivnost in bojevitost ni obrestovala. Zdaj, zgodovinar Andrew Rosen je pokazal, da VSPU očitno ni uspel ustvariti takšne nacionalne krize, kot je upal, ki bi vlado prisilil v hiter postopek potrditve volilne pravice za ženske. In zgodovinar Brian Harrison, ki je proučeval nasprotnike volilne pravice žensk, je ugotovil, kako navdušeni so bili nasprotniki nad militantno VSPU kampanjo, ki je splošno javnost seveda odtujila od sufražetk in v bistvu vprašanje volilne pravice umaknilo iz dnevnega reda parlamentarnega obravnavanja. Zdaj, v letih 1913 in 1914 je bilo splošno sprejeto javno mnenje, da je nasilje VSPU postavilo vprašanje volilne pravice na stranski tir, kjer bo tudi ostalo, dokler se organizacija ne spametuje ali preneha s svojim delovanjem. Zdaj, kot odgovor na to so sufražetke v letnem poročilu iz 1913 napisale sledeče. Zaradi naših dejanj trpijo državljani je neizogibno, saj to vojna in v vseh vojnah najbolj trpijo državljani. Pa zapravo ravno s pritiskom na državljane nasprotna sila končno doseže svojo zmago. Poleg tega se v vojni za volilno pravico žensk nihče ne more pritoževati nad vojnimi bolečinami in kaznimi, ker ni nikogar, ki bi se lahko skliceval na nedolžnost ali neodgovornost, kar zadeva volilne pravice žensk. Je pa tudi res, da so znotraj same organizacije obstaja različni pogledi na uporabo nasilja, doseganje volilne pravice žensk in številne ženske je nasilje odvrnilo od podpore gibanja, za katerega se je v bistvu vse bolj zdelo, da ga obvladuje le še peščica najbolj zagrizenih zagovornic nasilja. Splošno mnenje in mnenje številnih nedanih podpornic sufražetk je lepo povzeto v bistvu v izjavi tedanjega predstavnika parlamenta, Harolda Koleja, ki je 1913 na eni izmed zadnjih parlamentarnih sej o vprašanju ženske volilne pravice pred izbruhom Prve svetovne vojne dejal sledeče. Ti militantni izbruhi sufražetk so skrbno preračunani, organizirani hladnokrvni zločini, ki jih je zagrešila zelo malo članic družbe in ki jih usmerja nekaj dobro plačanih in javno prepoznanih voditeljic. Mogoče je prav, da popustimo nasilju mnogih, vendar sem popolnoma prepričan, da je slaba politika popuščati nasilju zelo redkih. Zdaj, nekateri zgodovinari trdijo, da je bila militantnost sufražetk bistvenega pomena za pridobitev ženske volilne pravice, saj je temu pritegnila v javnost in v ospredje politične razprave. Toda nasilje, ki ga je VSPU prakticiral od 1912 dalje, zlasti potikanje požarov in bombardiranje med 1913 in 14, številni gledajo na to kot na napako, ki bi lahko z lahkoto odložilo vprašanje ženske volilne pravice na 10 ali pa celo 20 let. In če tudi je Prva svetovna vojna za nekaj let odložila odločitev o ženski volilni pravici, pa izbruh vojne ni le rešil britansko vlado iz
nemogoče situacije pri tej odločitvi. Rešil je tudi družino Pankurs ter omogočil izid, kjer so jim danes pripoznane zasluge za njihovo prizadevanje, namesto da bi se jih obdržal sloves neuspešnih teroristov. To so nekatere analize zgodovinske. Tako, zdaj nekako smo zaključili s pregledom prvega vala feminizma in v bistvu njihovih predstavnic, ki so se posluževale političnega nasilja za dosego svojih ciljev. Zdaj pa v bistvu prehajam na drugi val feminizma, v bistvu na dogajanje v 60-ih in 70-ih. Zdaj, mogoče mi bo kdo očital, zakaj sem si izbrala pač Ameriko oziroma Zahodni svet, zato da ponazorim nekatere trditve. Moram reči, da v bistvu predvsem zato, ker so v bistvu proizvedeli nek momentum oziroma neko to nelagodje, ki je terjal, da se feminizem odzove na nekatere levičarske vizije, kako mora izgledati politični boj. Tako da v bistvu boste videli, kaj vas bom pripeljala zdaj s tem drugim valom. Pravo, zdaj skočimo naprej, 50 let, smo v 60-ih in 70-ih v Ameriki. In spet bom začela z enim citatom, ki mislim, da zelo dobro ponazarja primer revolucionarne retorike takratne, ki pa odraža očitno mizoginijo, ki je bila prisotna v številnih levičarskih organizacijah v Ameriki v 60-ih in 70-ih, tudi konec koncev drugih organizacijah po recimo, zahodnem svetu in odraža tako odnos do žensk kot odnos do žensk znotraj levičarskih gibanj. In sicer slogan, ki je bil zapisan v enem izmed pamfletov takratne levičarske organizacije, še danes aktivne, Students for Democratic Society, se glasi takole. The system is like a woman. You've got to fuck it to make it change. Zdaj, malo težko je prevesti ta slogan, ker se očitno tukaj fuck it bere v dveh pomenih. Ne? Pač lahko pomeni posekati oziroma pofukati, ker se nanaša na žensko, krati pa tudi uničiti, razfukati, ker se nanaša na sistem. Tako da ja, na tem polju se zdaj gibamo, no? Tako da veste, kam vas bom pedala naprej. Zdaj, samo mogoče malo konteksta zgodovinskega se najbrž ni zelo blazno potreben, ker vsi vemo, kaj se dogajalo v takrat na Zahodu, ampak vemo vse malo pogledati, kje smo. V tistem obdobju je bila Amerika v bistvu kraj, kjer so se družbene in politične spremembe dogajale tako hitro, da se je v bistvu vsak mesec delo kot druga doba. In družbena gibanja se temu primerno prilagajala. Do konca 60-ih so se številna gibanja razširila, radikalizirala in se razvejala v druga gibanja proti zatiranju. Se pravi, temnopolti se borijo za svoje državljanske pravice, študenti protestirajo proti korporativnemu univerzitetnemu sistemu, divjajo protesti proti invaziji na Vietnam in ženske nasprotujejo svojem položaju drugorazrednih državljank. In pri tem so pa seveda vsa ta gibanja uporabljala številne taktike za dosego svojih ciljev. Izpostavljam pa predvsem levičarsko frakcijo organizacije Students for Democratic Society, se pravi SDS, ki so si nadeli ime Weatherman in so odkrito zagovarjali nasilje kot glavno sredstvo za doseganje družbenih sprememb. K temu so spodbujali tudi ženske. Za izhodišče pa ja, sem si jih izbrala predvsem zato, ker na njihovem primeru pokažemo lahko na seksistične predstave o ženskah in nasilju, ter kako so se pa seveda feministke odzvale na uporabo nasilja na levici za doseganje družbenih sprememb. Zdaj, preden se posvetim temu, moram mogoče res orisati, kako je nastala ta frakcija, ker je kar pomembno za nadaljni razmislek o nasilju in feminizmu. Zdravi, Weatherman oziroma akcijsko usmerjena leva frakcija, kot sem jo sama pomenovala, nastaja na podlagi tega, da so bili številni levičari razočarani zaradi nenasilnih taktik, za katere se je zdelo, da nič ne spremenijo, so zahtevali pač bolj radikalne in nasilne metode za doseganje družbenih sprememb. Kritizirali so staro levico, ki so jo razumeli kot utrdbo intelektualne pasivnosti in se zgražali nad neučinkovitimi množičnimi protesti nove levice.
In številni v gibanju so bili izčrpani in frustrirani, ker se je vse bolj kazalo, da predhodni mehanizmi protestov in javnih razprav nimajo učinka. Udeležba na številnih protestih in zasedba se je pogosto končala z nasilno intervencijo policije, ameriška vlada in splošna javnost pa jih sploh v bistvu ni jemala resno, zapravo teh zasedb ali pa gibanj. In v bistvu gibanje ni vedlo, kako postopati dalje in ker se je dosedanje voditelje vse bolj dojemalo kot premalo radikalne, da bi artikulirali revolucionarne cilje, so številni novi levičari navdih dobili pri Kubi, Kitajski, Vietnamu in pa v bistvu drugih gverilskih gibanjih tretjega sveta. Pri tem je treba še poudariti, da je potreba po participiranju nasilja išla iz tudi obupnih poskusov, da bi postali tako fizično utrjeni in trdoživi kot predstavniki delavskega razreda, ki so jih na levi sceni pogosto romantizirali in stereotipizirali. In možatost in agresija se je predpostavljala kot nujni pogoj za to, da se bodo lahko uspešno borili v prihajajočih revolucijah, ki jih bodo sprožile njihove nove revolucionarne taktike. Poleg tega jih je skrbelo, da jih druge revolucionarne skupine, še posebej črni panteri, ne bodo jemali resno, če ne bodo dovolj možati in trdni, kar se je v bistvu izkazalo za upravičen strah. Zato črni panteri niso bili imuni na stereotipne predstave o pravih revolucionarjih in so pogosto na Weatherman zgledali zelo zviška na pač neke te šibke belčka. Ko se je skupina še bolj zavezala nasilju, so javno oznanili, da je revolucionarno nasilje edini način. Pravi nasilje, neselektivno ali ciljno usmerjeno, ni več veljalo za moralno napačno, kot je to veljalo v SDS pred njihovim prevzemom strani Weatherman. In znotraj organizacije se je vse bolj uveljavilo prepričanje, da je brezupno ameriško družbo, ki se trmasto upira vsem možnim spremembam, mogoče spremeniti samo z nasiljem. Kot je v bistvu na enem izmed srečanjem povedal takratni vodja SDS Mike James, in sicer nenasilni pohodi imajo svoje mesto, vendar ne bodo povzročili sprememb potrebnih za svobodo. Kapitalizem se ne bo sesul zaradi moralnega protesta. Oni imajo puške, mi imamo ljudi. Prišel bo čas, ko bomo morali tudi mi uporabiti orožje. Naj vas to ne ustavi. Nekateri rečete, da nasilje ni človeško. No, zatiranje ljudi ni človeško, neumno je. Živite samo enkrat, da to svoje življenje naredite dobro in osvobajajoče. Nasilje, kadar je usmerjeno na zatiralca, je tako človeško, kot tudi nujno potrebno. In kje se v vse ta diskurs revolucionarnega nasilja zdaj umeščajo ženske? Ne bom v bistvu zgubljala besed o vsem znanju vlogi, ki je takrat dodeljena ženskam v številnih levičarskih in civilno-družbenih gibanjih. Prav tako se ne bom osredotočala na prevladujoči seksizem in mizoginijo, ki jo kljub številnim kritikam žensk znotraj gibanj skoraj nihče od moških predstavnikov ni želel resno nasloviti ali odpraviti. Teme se bom dotaknila samo toliko, da nakratko predstavim levičarske vizije za protestiranje nasilja strani žensk in kako je to kasneje ključno vplivalo na oblikovanje samostojnega ženskega gibanja in različne poglede feminizma na uporabo političnega nasilja. Zdaj, na temo ženskega protestiranja političnega nasilja so predstavniki nove levice pripravili dokument z naslovom Honky Tonk Women. Tudi se je članice gibanja spodbujalo k uporabi nasilja, se jih je obenem opozorilo, da je boj belih žensk za enake pravice sam po sebi rasističen in imperialističen. Kakršnokoli materialno ali gospodarsko izboljšanje, ki ga dosežajo ženske v Ameriki, neizogibno škodi ljudem tretjega sveta. Želimo videti resnično revolucionarne emancipirane ženske, je vse, kar moramo storiti, poiskati primere v tretjem svetu. Dokument Honky Tonk Women trdi, da so se tako vietnamske ženske prislužile enakost ne z ustvarjanjem lastnega gibanja, temveč tako, da so v roke vzele puške, da bi uničile ZDA. Čeprav dokument priznava, da se morajo v boju za enakost tudi moški spremeniti, pa poudarja,
da ženske ne bi smele pričakovati, da se bo to zgodilo, dokler ne pride komunistična revolucija. Se pravi, slednja naj bi bila edini pravi cilj, za katerega se morajo prizadevati tako moški kot ženske na levici, in kakršnokoli drugo vprašanje so zgolj sebične skrbi belega srednjega razreda. Ja, zdaj, številne feministke so kritizirale takšen pogled na revolucionarno gibanje tretjega sveta kot na velike osvoboditelje žensk. Podarile so, da ne le to, da je nemogoče delati analogije med Ameriko oziroma Zahodom in razmerami v državah tretjega sveta, kjer so potekale družbene spremembe, saj te analogije prezrejo številne razlike, tudi to, da so vloge ženskih revolucionark v kubanskih, vietnamskih in alžirskih uporih romantizirane in ne odražajo realnega stanja boja za enako žensk. Ženske, ki so znotraj organizacije SDS podpirale nasilno usmeritev, so še posebej recimo navduševale kubanske ženske in njihov boj za svobodo, ki so ga želele prenesti v Ameriko. Pri tem niso opazile, da je bila vloga Kubank v revolucionarnem boju podobna njihovi vlogi v SDS. Se pravi, omejena je bila na podporno vlogo pomočnic in aktivistk na terenu, ki so opravile večji delež revolucionarnega dela, niso pa imele možnost, da sodelujejo pri pomembnih odločitvah. In seveda v tem času se je vse bolj tudi jasno kazala potreba po lastnem gibanju, ženskem gibanju in organizaciji. Zdaj, feminizem je v svojih številnih različicah začenjal politizirati ogromno žensk, ki se prej morda sploh niso imele za politične. Medtem ko so Weatherman in recimo druge radikalne levičarske organizacije postajale vse bolj otujene od kritične javnosti, je žensko svobodilno gibanje iskalo zavezništvo pri medicinskih sestrah, tajnicah, materah in vseh tistih, ki niso bile povezane z univerzo. Ker spet Weatherman pa SDS so bili mečkam bolj povezani s študenti pa študentkami pa univerzitetnimi sistemi. In ja, ženske so se tukaj organizirale okoli svojega lastnega zatiranja, medtem ko so levičarji pozivali bele revolucionarje in revolucionarke, naj v roke vzamejo puško in se pridružijo antikolonialnim gibanjem tretjega sveta in črnim panterjem. V neposrednem nasprotju s to obsojajočo retoriko so feministična gibanja ženskam ponudila različne načine, kako biti feministke. V zelo kratkem času so ženske začele aktivno sodelovati in oblikovati politične kampanje za reproduktivno svobodo žensk in ekonomsko enakost. Skupaj so protestirale, ozaveščale javnost v različnih ženskih vprašanjih, so vključevale v radikalne razprave o tem, kaj pomeni biti ženska, ustvarjale feministično prozritveno umetnost, so ukvarjale z vprašanjem lezbištva in ženske seksualnosti, vodile ženske zdravstvene kolektive, ustanavljale ženske knjigarne in vodile zavetišča pred nasiljem v družini. Se pravi, žensko gibanje je za razliko od radikalne levičarske struje ponujalo številne možnosti, kako biti feministka in kako biti ženska. Se pravi, čeprav niso seveda vse feministke nasprotovale ideji nasilja kot sredstvo za spodbujanje revolucije, je mnoge odvrnila očitna mačo drža Weatherman. Bolj kot je organizacija postala militantna, bolj je postalo očitno, da je za številne ženske to moške, to postala platforma, kjer lahko med sabo tekmujejo in se dokazujejo svojo moškost, žilavost in pogum. Zdaj, kolektiv Bread and Roses, Kruh in vrtnice, je 1970 objavil ostro kritiko te promoškostne retorike in dejanj, kjer je tudi naslovil dokument Honky Tonk Women. Kolektiv je sicer tudi sam bil naklonjen bolj nasilnim revolucionarnim taktikam, vendar je opozoril, da je za resnično feministično revolucijo premalo samo to, da se ženske osvobodijo svojega strahu pred puškami in krvjo, kot piše v dokumentu. Po mnenju Weatherman bi udeleževanju v uličnih spopadih in drugih oblikah nasilnih revolucionarnih taktikah ženskam prineslo spoštovanje moških in s tem končalo moški šovinizem. Bread and Roses so kritizirale idejo, da bi torej ženske morale sprejeti mačizem kot metodo družbenih sprememb. Ženskam se je obljubljalo, da če bodo ravnale enako kot njihovi zatiralci ali jih dovolj navdušile svojo borbenostjo,
da bodo nemara, da bodo potem nemara enakovredno vključene v družbo. Pravi, če želijo ženske resnično postati enake z moškimi, potem morajo zavzeti enako agresivno, avtoritarno držo kot moški. In ideja, da si morajo ženske svojo enakost zaslužiti dovolj vestnim posnemanjem mačo vedenja, je bila tako za kolektiv Brandon Roses, kot za številne druge feministke, skrajno žaljiva in seksistična teza. Samo meni, da popijem malo vode. Zdaj, lahko si pač predstavljate, da so takšne levičarske ideje, kako se ženske vključujejo v revolucionarne boje, v gibanju sprožile zelo različne odzive v odnosu do to. Tako da zdaj se bomo v bistvu v nadaljem delu se posvečamo v bistvu, mislim, da petim ali pa šestim različnim odgovorom na te levičarske vizije, kako ne bodo ženske agresivne oziroma kako ne uporabljajo politično nasilje ali pa nasilje kot tako. Zdaj, za večino feministk, ne, dane, takrat in tudi danes, konec koncev, nasilje politično ali drugačno ni zgolj nekaj, kar bi bilo mogoče nepremišljeno podpirati ali pa brezpogojno zavračati. Zdaj, o uporabi nasilja se je precej razpravljalo v takratnem avtonomnem ženskem gibanju, pri čemer so se različna stališča oblikovala na premici med dvema glavnima poloma. En pol je zavračanje nasilja kot izraz moškosti in drugi pol je sprejemanje nasilja kot edinega učinkovitega načina upiranju patriarhalni prevladi. Spravi, med temi dvema poljoma bomo zdaj videli, kaj so bili različni odzivi pa odgovori. Zdaj, prvi odziv na to je bil radikalni kulturni feminizem. Zdaj, radikalni kulturni feminizem je nasilje označil kot specifično moško lastnost, ki se je potrebno odpovedati, če želimo doseči enakost in na splošno boljšo družbo. Pravi, ženske naj se ne trudijo več biti podobne moškim, temveč ne praznujejo svoje ženske lastnosti, kot so skupnost, povezanost, odsotnost hierarhije, zaupanje in tako dalje. Moškim vrednotam, kot so nasilje, prevlada in hierarhija, se treba izogibati in jih kritizirati. Po njihovem mnenju se pravi ženske, ki prakticirajo moške lastnosti, podpirajo in reproducirajo patriarhalni sistem. In ta precej esencialistični argument so dodatno podkrepile z referencami na starodavne matriarhalne kulture, kjer se je podarjala materinska vloga žensk, se pravi skrbnost, nežnost in predvsem nenasilnost. To je pomenilo tudi, da ženske, ki sledijo svoji naravni biologiji, nikoli ne morejo zagovarjati nasilja. Torej, če so ženske nasilne, zgolj posnemajo moške in to počnejo zato, da bi se pridobile moško naklonjenost. S tem pa izdajajo svojo resnično naravo, kot tudi feminizem kot tak. In če tudi je takšen feminističen odnos do nasilja želel predvsem podati kritiko patriarhalne prevlade kot nasilnega zatrasljega sistema, je seveda le še okrepil esencialistične ideje o prirojeni nenasilni naravi žensk. Zdaj, drugi odziv na to vprašanje je bil pacifizem. Se pravi, pacifistične feministke so razlikovale med tradicionalnimi ženskimi lastnostmi kot je pasivizem, kar pomeni neaktivno trpljenje oziroma mirovanje, in so namesto tega se odločile za pacifizem, ki so ga opredelile kot aktivno prizadevanje za mir, se pravi, kot akcijo. Torej. Pacifizem zanje ni pomenil tihega sprejemanja, temveč aktivni odpor, ki pa ni želel uporabljati Tiraljčevih orodij, torej nasilja. In feministična prizadevanja za bolj egalitarno družbo so v očeh pacifističnih feministk neizogibno pomenila to, da morajo tako ženske kot moški obsojati individualno in pa institucionalno nasilje. Pacifistični feminizem tudi trdil, da je militarizem oblika prevlade, feminizem in mirovna gibanja pa imajo pomembno skupno lastnost. Oboji so zavezani kot pravi nasilja, nasilnih sistemov moči in privilegijev. In
njihov argument je tudi temeljil na temu, da obstajajo konkretne povezave z vojno, pred katerih je pacifizem feministično vprašanje. Ker konec koncev so žrtve številnih vojaških operacij poleg otrok in etničnih manjšin prav ženske, ki jim je, okolikor v vojni niso ubite ali posiljene, pogosto naložena naloga, da svojim delom zacelijo vojne rane. Se pravi, upiranje uničenju in degradaciji družbe je tako bistveno za pacifistično in feministično državo. Tretji odgovor na nasilje in feminizem se v bistvu pojavi v odnosu do uporabe nasilja kot način samoobrambe. Čeprav je malo feministk zagovarjalo uporabo brezciljnega nasilja, so mnoge podpirale usposabljanje za samoobrambo. Pri tem usposabljanju ni šlo le za pripravo na prihajajočo revolucijo ali za taktike soočenja s policisti, kot so to počeli druga levičarska organizacija. Kot Rebecca Moon, Leslie Tanner in Susan Pascal artikulirajo v svojem eseju Karate kot samoobramba za ženske, je samoobramba pomembna, ker ženske napadajo, tepejo in posilijo vsak dan strani moških. Ženske se bojijo hoditi po določenih ulicah po temi in se celo bojijo stopiti v zgradbe, kjer živijo. Čas je, da se ženske okrepimo, da se zaščitimo. Moon, Tanner in Pascal zagovarjajo pozicijo, da naj ženske jemljajo karate kot sredstvo za samoobrambo, obenom pa v eseju naslovijo tudi nasprotujoče si občutke, ki so jih izkusile, ko so se same učile samoobrambe. Same sebe so želeli dojemati kot močne, vendar so na svoje pesti in udarce gledali kot na neagresivne, ker so jih pač celo življenje učili pasivnosti in ženskosti. In ugotavljali so, da ne znajo biti nasilne. Esej tudi v bistvu promovira karate kot pozitiven koristen trening za ženske, ker povečuje njihovo splošno samozavest, ki izide iz občutanja lastne potencialne fizične moči. Moon, Tanner in Pascal tudi v eseju predpostavijo, da ženske čaka še dolg političen boj. Na to zagovarjajo stališče, da je edini način za boj proti prevladujočemu patriarhalnemu zatiranju fizična sila. Se pravi, nekdaj je družbeno dojeta fizično šibka ženska bo 10-krat bolj učinkovita pri svojem političnem boju, da se bo naučila nekaj lekcij konkretnega fizičnega nasilja. In čeprav te navideste lekcije posnemajo ta moški agresivni trening, gre tukaj za konkreten praktičen način boja žensk proti nasilju in zatiranju, ki ga vsakodnevno izkušajo. Zato feministke drugega vala, ki so se naučile samoobrambe, niso poskušali biti podobne moškim, kot so to govorile radikalno kulturne feministke, temveč so namesto tega preko fizičnega treninga vzpostavile stik z lastnim telesom, ter doživljale opolnomočenje preko zavedanja, da je njihovo telo lahko dovolj močno, da proizvede nasilje, in se ga preko samoobrambe obrani ali ga tudi prepreči. Nadalje se premikamo k četrtemu odgovoru feminizma na nasilje. Jaz pa mislim, da moram mogoče luč prkati lepo vse, tako sekund. Ja, mislim, da se mogoče malo bolj zdaj vidi. Evo, slučajno gledate, če mogoče pa en sam poslušate. Zdaj zelo redke feministke so zagovarjale takšen način uporabe brezkompromisnega nasilja dosego političnih ciljev, kot so to počeli Weatherman, vendar obstajata dva relativno znana eseja iz tega obdobja, ki ne samo zagovarjata takšen način uporabe nasilja, temveč ga še dodatno stopnjujeta. Zdaj, eno je esej radikalne feministke T. Grace Atkinson z naslovom Radical Feminism Declaration of War, se pravi radikalni feminizem napoved vojne iz 1969. Drugi je manifest radikalne feministke Valerie Solanas z naslovom Scum Manifesto, Society for Cutting Up Men,
se pravi društvo za razkosavanje moških, ko sem jaz prevedla, iz 1967. In zdaj sem v bistvu posvetila še malo tema dvema esejama, ker se mi zdi, da res na tak zanimiv način predstavlja, kako pa zgleda v bistvu ultimativno nasilje strani feminizma. Zdaj, prvi esej strani Tigres Atkinson v bistvu ga delno ponovi v svojem govoru iz 1971, kjer je v bistvu govorila o ženskem osvobodilnem gibanju, o nasilju znotraj ženskega gibanja in v tem govoru odkrito slavi frakcijo Weathermen in pa italijansko-ameriško ligo za civilne pravice, predvsem njihovega vodja Josepha Columba, ki je bil takrat v bistvu umorjen, pač lih v tem času. Ženskemu osvobodilnemu gibanju je očitala, da niso nič drugega kot kup lažnivk, ki govorijo o nasilju, namesto da bi ga prakticirale, kar je bil takrat refren mnogih levičarjev. Ne? Žensko gibanje je imelo radikalne pretenzije, vendar nobene prave revolucionarne akcije. In če tudi so njen govor številne feministke izžvižgane, je Atkinson ustrajala, da je edino zdravilo za žensko gibanje to, da ženske vzamejo puške v roke, kar se seveda pač jasno kaže njen odnos do političnih taktik nove levice. V svojem eseju se tudi obregne v pop kulturno predstavo o bitki spolov. Atkinson trdi, da beseda bitka implicira neko ravnovesje moči, kar pa ne drži, glede na to, da so v tej bitki bile vedno ženske tiste, ki so utrpele vse izgube. Obenem poudari, da če že uporabimo terminologijo bitka ali borba, potem moramo jasno artikulirati, kdo je sovražnik. Kdo zatira ženske? A so to moški? A je to družba? In če je to družba, kdo je potem tisti, ki vzdržuje te institucije družbene? Pač namik moški, ne? In pač pravi, potrebno je imenovati sovražnika in se mu zoprstaviti. In edini način, da ženske prenehajo biti zatirane in masakrirane, je ta, da se združijo, prepoznajo svojo kolektivno in individualno zatiranje, začnejo prakticirati vse vrste psihičnih in nasilnih bitk z moškimi. Pri tem je potrebno dodati, da kot najbolj radikalno borbeno strategijo navaja feministično analizo družbe, kaj te tudi poudarja pomen uporabe nasilja, kot smo to že videli pri zagovornicah samoobrambe, in sicer kot način ponovne vzpostavitve stika z svojim telesom preko uporabe nasilja. Zdaj drugi esej, oziroma manifest, naredi še korak naprej. Zapravi, Valerie Solanas, mogoče to jaz kaj narobe izgovarjam, sicer v širši javnosti bolj znana kot ženska, ki je ustrelila Andyja Warhola, k temu se bomo še vrnili, ker je tudi malo pomembno za debato, in v manifestu artikulira nasilne rešitve, za katere verjame, da bi lahko emancipirale ženske. Skupina žensk, aka SCUM, bo strmoglavila vlado, odpravila denarni sistem, uvedla popolno avtomatizacijo in uničila moški spol. Zdaj Solanas začne svoj misantrični manifest z izjavo, da je življenje ultimativni dolgčas, ki ženskam ne daje nobenega pomena ali užitka, saj so ga oblikovali moški. In Solanas v manifestu našteva več kot 50 elementov družbe, ki so jih moški ustvarili, da bi uničili ženske. Kot se recimo vojna, vljudnost, denar, poroka, predmestja, vlada, konkurenca, velika umetnost, spolnost, cenzura, bolezen in smrt, če navedem samo par teh. In da bi končala družbeno kugo moških, ki so ustvarili takšen svet samo zato, da bi prikrili lastno nesposobnost, Solanas določi, kaj na vide zanjo enostavno rešitev problema. Idealni prvi korak je ideja o ženski revoluciji, kjer bi se vse ženske v Ameriki vključile v SCUM vojsko. Potem bi vse ženske zapustile svoja delovna mesta in ameriški denarni sistem bi bil s tem popolnoma izbrisan. Če bi ženske nehale kupovati in namesto tega pleniti dobrine, se pravi to lutati, to je tako dober angleški izraz za to stvar, jih niti ameriška vojska ne bi mogla ustaviti.
Ker pa številne ženske niso pripravljene biti revolucionarke, bi skam državo prevzela le s peščico žensk in sistematično uničevala sistem, lastnino in moške na oblasti. Potem je tudi neka teorija, da bi skam delavke dobile službe na različnih mestih in uničevale kapitalizem tako, da ne bi zračunavale blaga, uničevale delovno opremo in namerno sprejemale napačne poslovne odločitve. Prav tako bi skam razbile vse mešane moške ženske pare, tudi če je bilo za to potrebno nasilje. No, potem, ko bi po zelo hitrem postopku skam uničile sistem, bi ubile vse moške, ki niso člani moške pomožne enote. Pravi, moške, ki se borijo za vizijo skam. Tako kot Weatherman, tudi skam ne bodo demonstrirale, marširale ali stavkale, da bi dosegle svoje cilje. Takšne taktike so namenjene prijetnim, nežnim damam, ki skrbno izvajajo takšna dejanja, zato ker njim je zagotovljeno, da so neučinkovite. Tukaj se tudi kaže pač odnos Solanas do pač večine žensk v tem času. No, in potem, ko bi bil uničen denarni sistem in vplivni politiki, so danes verjame, da moški ne bodo imeli več vpliva na psihološko neodvisne ženske. Nekaj preostalih moških, ki jih skam ne bi ubil, bi lahko preživeli svoje zadnje dni na zemlji, tako da so zadrogirani, oblečeni v ženske in da so namenjeni prokreaciji. Če ne bi želeli sprejeti takšne usode, jih Solanas prijazno napoti v najbližji sosedski samomorilski center, kjer bodo tiho, hitro in neboleče zaplinjeni. In v tem času bi ženske rešile še tisto malo preostalih svetovnih težav, ki so ostale, svoji prenovile bi izobraževalne programe, rešile znanstvene probleme in preoblikovane mesta. Zdaj, odveč je seveda reči, da je njen radikalni manifest šokiral številne ljudi v Ameriki na novi levici in njena želja po sistematičnem uničevanju moških in ustvarjanju ženske utopije je razburila številne mainstream feministke prav tako. Njeno brezkompromisno zagovarjanje nasilja je bilo v neposrednem nasprotju s tistimi feministkami, ki so prezirale to mačo nasilje, četudi bi bil uporabljen za dosego družbenih sprememb. Kar pa je zanimivo in zakaj je ta manifest sploh zanimiv in tudi priporočam ga v branje, ker je pač tudi napisan zelo žmohtno in pač tako, jaz sem se kar smejala, ker sem ga brala. Solana so v manifestu predstavo o povezavi moških z agresijo in nasiljem obrne na glavo in trdi, da so ženske tiste, ki so po naravi agresivne, neodvisne, žilave, agresivne in da so jim moški to v bistvu ukradli. Zdaj, ena brezkompromisna nasilna drža se je tudi pokazala na sojenju o tem, ko je streljala na Andyja Warhola in tam je trdila, da svojega dejanja ne obžaluje, nikakor, in je s tem dodatno nasprotovala trditvam o domnevno nenasilni ženski naravi. Njena agresivna retorika je prestrašeno poroto spodbudila, da je jo poslala v norišnico, kjer je ostala 3 leta, potem pa v bistvu žal zaradi tuberkuloze tudi umrla v norišnici. Utemeljitev porote, da Solanas ni poslala v zapor, je temeljena na prepričanju, da nobena ženska ne more biti tako neprimerno nasilna, ne da bi bila obenem tudi nora. In tako je porota v primeru Solanas še okrepila tradicionalno predstavo, da na ženske, ki storijo kazniva dejanja, zlasti politična, vpliva in nadzoruje neka zunanja sila, običajno moški ali pa duševne bolezni. Zdaj, preden se osredotočam na zadnji del današnjega predavanja in pač se že bližamo temu, bi v bistvu še nekaj besed namenila splošni družbeni psihološki percepciji žensk, ki prakticirajo politično nasilje in tudi z njo povezanimi predstavami o teroristkah. Zdaj, ženskam, ki prakticirajo politično nasilje, se pogosto pripiše pomankljive socializacijske procese, se pravi, niso se v otroštvu dovolj dobro naučile, da nasilje ni del ženskosti, ter da so še manj v stiku z realnostjo kot njihovi moški sodelavci. Ker seveda v različnih konzervativnih kontekstih se številne aktivistke in aktiviste, ki uporabljajo nasilje za dosego ciljev, označi kot nore fanatike.
Ampak teroristka ni samo tista, ki je prestopila to mejo med legitimnostjo in kriminalnim vedenjem. Prestopila je v bistvu meje svoje ženskosti. In nasilje žensk je tako zastrašujoče za splošno kulturo tudi zato, ker postane ta nek družbeno-kulturni binarni sistem ženstvenih žensk in možatih moških zamegljen. Zdaj, o teroristkah sem v bistvu malo več predavala že 2 leti nazaj na seminarju, kjer sem se pač posvetila vizualnim podobam revolucionark v sodobnem protestniškem in revolucionarnem imaginariju, tako da se tukaj ne bom pač govorila o teroristkah, ampak bom samo nekaj ugotovitev predstavila, ki jih je v bistvu na podlagi intervjujev z različnimi ženskimi zapornicami, ki so v 60. in 70. letih prestajale kazen zaradi kriminalnih dejanj, povezanih z njihovo vpletenostjo v socialistična, narodno-osvobodilna, protifašistična in podporniška gibanja, opravila feministična sociologinja Gilda Zuerman. Se pravi, to je samo nek dodatek. Zdaj, v bistvu, kaj je v bistvu ugotovila, ne, na podlagi teh intervjujev? Za mnoge ženske je sodelovanje v revolucionarnem nasilju predstavljalo vir mnogih konfliktov. Zdaj, delno jim je sodelovanje dalo potrditev njihove dejanske fizične moči, kot tudi zmožnosti nasilja, hkrati pa so do uporabe nasilja občutile strah in odpor. In kljub stereotipom o tem, da je večina žensk prisiljenih v to, da se pridružijo radikalnim skupinam ali pa da so to nekako zmanipulirane, je bila za mnoge ženske odločitev, da se pridružijo nasilnim organizacijam, stvar dolgotrajnega procesa in razmisleka. In ne glede na to, a so bile intervjuvane ženske članice Weathermen, Črnih panterjev ali pa drugih v bistvu narodno-osvobodilnih skupin, so skoraj vse poročale, da so prevzele podporno vlogo v gibanjih, predvsem zaradi svojih osebnih notranjih konfliktov glede uporabe nasilja. Nekatere ženske so tudi poročale o občutkih obupa in pogube, ko so ugotovile, da je načrtovana nova nasilna akcija. Druge so dejale, da so pogosto upale, da se bo kaj pripetilo in da bo akcija za to odpovedana. Številne so si po opravljenih akcijah celo obljubile, da je to res zadnjič. Poleg tega so ženske zaradi svojih pogosto obrombnih vlog poročale o konfliktu glede tega, ali naj zapustijo svoje podzemno življenje ali ostanejo v gibanju. V bistvu, ker so zaradi svojih aktivističnih dejavnosti so se zelo pogosto morale zliti z ozadjem in biti pač neopazne, neizstopajoče, je njihovo življenje postalo neverjetno monotono in jih je v bistvu še bolj potisnilo v pregovorno žensko zasebno sfero. In čeprav so nekatera politična dejanja ženskam prinesle neko miro zadovoljstva, pa ta niso bila dovolj, da bi zadostila želji po socialni mreži in po produktivnem življenju, ki se ne bi odvijalo zgor na margini. Zdaj pa v bistvu, kako naprej, ne? Kako zdaj naprej razmišljati z vsem tem, kar sem danes kar nam je zgodovina v bistvu dala, no, na podlagi pri vprašanju feminizma in nasilja. Zdaj, za konec bom poskusila razviti še v bistvu neke misli, ki lahko služijo za nadaljne premišljevanje o možnosti povezave feminizma in nasilja. Pri tem moram tudi povedati, da so mi v zadnjih dneh pomagali pri tem tudi pogovori z nekaterimi feminističnimi prijateljicami, ki so mi vsaka podala nedrugačen pogled na to vprašanje, in so nekatera moja prvotna izhodišča iz članka, ki je služil kot osnova za današnje predavanje, v bistvu postavile pod vprašaj tam, kjer jih sama še nisem. Zdaj, mogoče bi se bilo za konec dobro vrniti na začetek časika. Zdaj, moj prvotni navdih, da se lotim pisanja in razmišljanja o tej temi, je bil pravzaprav nek spontani, individualni, obenem tudi povsem konkretni, fizični odziv na občutke nemoči in jeze, ki sem jo doživljala ob takratni družbeni situaciji, ampak tudi recimo na splošno v zadnjem času v odnosu do družbenega dogajanja. Tako nekako, kot je v bistvu v uvodu britanska sofražetka Christabel Pankhurst pred 100 leti ugotavljala, da
da mir način dosegajo družbenih sprememb, kljub trudu ni dovolj in se odločila, da bo raje prišla na metodo dejanja, ne besede, sem tudi jaz občutila potrebo, da se preprosto neham pogovarjati, neham debatirati in razpravljati, da začnem zelo globo rečeno in ne metaforično, ljudi pač klofotati, brcati, pretepati, da se pač stvari končno nekam premaknejo. In to pač sem res iskreno čutila in mislila in do neke mere to še vedno mislim. Obenem sem se tudi v teh občutkih prepoznala v odnosu do nasilja, kot ga zagovarjajo pač Moon, Tanner in Pascal. Želja po nasilju je izhajala iz neke konkretne fizične potrebe po nasilni akciji, oziroma po akciji. Zdaj, seveda je bilo meni jasno, da s takšnim pristopom najbrž ne bom prišla daleč in tudi kasneje, ko sem pročevala zgodovinske vire, ki so mi pač dokazali, ne, da se s takim pristopom ne prije daleč, ampak to mene v bistvu niti ni zanimalo. Ne. Tako tudi ne delim mnenja zgodovinarjev, da je bilo nasilje sofražetko pri zadevanju za volilno pravico žensk napaka in da je bi jih to nasilje potencialno lahko za 10 let odmaknilo od njihovega cilja. Ker dobili so tako po pri sofražetkah, kot pri ženskah, ki jih je intervjuvala pač Gilda Zwirman, je jasno, da je odločitev za nasilje da skrbno premišljena in v bistvu rezultat dolgotrajnega procesa, ne impulzivni moment, ki se nam vsem na neki točki podi po glavi, kot je to opisala ena moja prijateljica. In z razliko od mene so zagotovo opravile potrebni premisle, kako ta impulzivni moment, in tukaj se spet sposojam misli prijateljice, kako ta impulzivni moment prevesti in organizirati v tako imenovano modro nasilje, se pravi nasilje, ki ima potencial za neke spremembe. Zdaj, tukaj pač nastane večje število problemov, ki sem jih navedla že v uvodu in tudi omenila tekom predavanja. Ne. Se pravi, učinek uporabe nasilja ne, je pač seveda ta, da pač, ja, tako legitimno družbeno gibanje, ki se ga posluži, hitro spremeni v obrobno, v očeh javnosti, ekstremistično, iracionalno, partikularno, interesno skupino, ki ne more več predstavljati večine. In preracionalne zahteve v luči nasilja retrogradno postanejo norost peščice, od katere se odvrnejo še tako zagrizani privrženci. In v bistvu mnogi, ki imajo na začetku nemirov, lahko polna usta pokvarjenosti družbe, ki jo je potrebno korenito spremeniti, ne, bodo ob pojavu nasilja zavzeli pozicijo, da mora nekaj kulturnosti ne, pa vendar ostati in bodo stopili ohranitvi družbe oziroma bolje rečeno ohranitvi trenutne oblasti v bran. Ker pač nasilje preprosto rečeno pač nepopravljivo umaže stvari. Ob tem, ne, pač seveda ni potrebno poudarjati, da pač nasilje množice sproži še nasilnejši odziv sistema, ne, ki ima pač seveda na voljo dosti več materialnih in drugih sredstev, da ga izvaja. Ne, do neke mere je to lahko učinkovita poteza, ker pritegne potrebno pozornost širše javnosti na določen problem in na to tudi opozori poznavalec gibanj za državljanske pravice Daniel Guillaume, ki pravi, da nenasilni protest prinaša ozaveščenost o problemu, nasilni protest pa nujnost nasloviti ta problem. In tudi po drugi strani lahko, kar se po moje pokaže pogosto, pa tudi pokazalo se je v preteklih 2 letih, da pogosto pretiran in neproporcionalen nasilen odziv oblasti na nasilje množice deluje enako učinkovito, se pokaže na problematičnost te oblasti. Zdaj, pri razkrivanju nasilja oblasti je lahko tudi taktika nenasilja učinkovita. To je pač treba priznati, je bi ga priznam. Lahko je učinkovito. Ne? Recimo, en primer je iz 60-ih, ampak ne bom se samo na to obračala, kjer so se v bistvu aktivisti za pravice temnopoltih spraševali, kako si prizadevati za rasno enakost in pritegniti pozornost pogosto ravnodušnih ali pa sovražno naravnanih zmernih konzervativcev na ameriškem jugu, hkrati pa imeti neko koalicijo zaveznikov in v bistvu odgovor na to se je pokazal v strategiji nenasilnih protestov.
Kaj je to pomenilo? Vse več protestov se je začelo odvijati v tistih ameriških mestih, kjer je bilo splošno znano, da so policijski načelniki še posebej agresivni in sovražni na temnopoltih. In nenasilni protesti so tako v mestih, kot so recimo Birmingham in Selma v Alabami, sprožili prave nasilne spektakle in pritegnili vse večje nacionalne medije. In strateška uporaba nasilja strani gibanja državljanske pravice temnopoltih je bila torej v tem, da niso bili oni pobudniki nasilja, ampak so same sebe napravili za tarče državnega nasilja, da so opozorili na pač problem. In tudi pri lanskoletnih protestih se nenasilje oziroma izogibanje nenasilju, in tukaj se ponovno zahvaljujem za analizo drugim feministkam, ki znano nekatere stvari pogledati bolj modro od mene, do neke mere pokazalo za politično modro potezo. Saj oblast ni mogla sprožiti aktivnega linča proti levim teroristom ter speljati pozornost od svojih mahinacij in odgovornosti za korono krizo. Obenem se je nasilno odzivanje, kaznovanje in stigmatiziranje že minimalnih izrazov za državljanske nepokorščine, recimo globa za lepljenje stopal pred državni zbor, strani države je prineslo dodatno zavedanje o represivnosti oblasti, krati pa ugotovitev, da se bo z vsakim poskusom bolj nasilnih protestniških dejanj to nasilje oblasti še stopnjevalo in da je tveganje v bistvu preprosto preveliko. Oziroma vsaj te situacije. Bomo videli, kaj se bo zgodilo v prihodnjih mesecih. Ok, zdaj pa čist za konec. Kaj torej, kako torej potem vsem produktivno proficirati nasilje, ki je feministično, če se zdaj odločimo? Podala bom dva predloga. En je mečkam bolj praktične narave, drugi je mogoče bolj špekulativne narave in je bolj ideja kot resen predlog, ampak ok, dajmo videti, kam se bo to razvijalo, če bo, se bo komu zdaj zanimivo. Zdaj, prvi predlog bi mu lahko rekla upor proti prijaznosti. Torej, to, da si dovolimo biti neprijazne, ostre in tudi nasilne. Še posebej v situacijah, ko s tem zaščitimo sebe in druge. Konkretno, če nas recimo kdo v lokalu tako ali drugače nadleguje, zato se na to ne potrebujemo odzvati prijazno ali pa pacifistično. Recimo tako, da se umaknemo iz lokala ali pa najdemo izgovor, zakaj se moramo umakniti situacije. Čisto konkretno in neposredno se moramo znati takim in podobnim težakom zoperstaviti in jih prisiliti, da odidejo oni, ne mi. Ja, to seveda pač ni enostavno, ne? Pač seveda, ker lahko na podlagi takšne konfrontacije doživimo pač nasilen odziv nazaj. Zato je toliko bolj pomembno, da se znotraj feminističnih kolektivov učimo biti nasilne, tako posredno kot neposredno, in ne zgolj na ravni samoobrambe, torej kot odziv na že storjeno nasilje, temveč kot način obvladovanja situacij, kjer se v bistvu vsakodnevno soočamo z nasilnimi mikrooblikami patriarhata. Zdaj, drug predlog se mi je porodil pa med prvim valom korone, ko sem si prvič v življenju pogledala film Fight Club. Namerno tukaj puščam ob strani vse možne filmske analize interpretacije tega filma, ker pač niso tukaj relevantne za to idejo, ampak si od njega sposojam samo grobo okostje, pač osnovne ideje. Ne samo še tukaj omenim, da obstaja tudi ženska verzija tega filma, naslovom Chick Fight iz 2020, ampak ne pričakovati preveč. No. Glede na trailer sem pač pričakovala, da bo to vsaj neke vrste mainstream komedija, ampak žali bog, to tega pač ne dosega ta film, tako da pač ne pričakovati veliko, no, niti smešen. No. Da bi se pa kdo mogoče resno lotil tak film delati z neko mogoče bolj nekomično tematiko, pa očitno bo treba še malo počakati. In zdaj, ženski Fight Club, to je moja ideja. Moja še zelo nezoblikovana ideja, da pač bi obstajal nek varen prostor za ženske, kjer bi lahko prakticirale nasilje, oziroma vsaj imele možnost izkusiti, kako biti nasilne.
glede na to, da pač ja, nasilje večinoma, da se nasilje večinoma izvaja nad ženskami, ne obratno, da se ženskam ne dovoli biti nasilne, ker to ni skladno znaš s konceptom ženskosti, in da pač ja, se feminizem načeloma odpoveduje nasilju v vsaj večjih primerih, ker je pač to način podrejanja žensk. Zdaj, ta Fight Club ne bi bil klasičen studio borilnih veščin za ženske. Do neke mere bi lahko bil, ker je tudi seveda učenje nasilja pač pomembno. Ne? Ne more biti samo osnovano na impulzivnih udarcih nekoga, čeprav mislim, da je tudi enako pomembno, da ta prostor to omogoči, zato da lahko ti priješ in nekoga pač usekaš. Ne? Mislim, drugo žensko, no? S konsenzom. Zdaj, ko sem to idejo predstavila drugim, sem dobila nazaj zelo dober pomislek. Ne? A ne bi to nasilje samo po sebi prineslo sabo novega podrejanja med ženskami? Ne? V tem smislu, da zagotovo v temu Fight Clubu bi pač bile ženske, ki bi bile fizično močnejše kot druge, tudi mogoče bolj izkušene v pač udarcih ali pa karkoli, in bi jih lahko telesno nadvladale, s tem pa bi nekatere ženske spet ponovno potisnile v podrejen položaj. To je zelo dober pomislek in pač zelo na mestu. Zdaj, moj odgovor na to bi bil, pač pa seveda to ni zdaj jasno, še to bi pač moram še razviti malo, kako bi to zgleda, da bi pač se vsi napori morali usmeriti v to, da se ustvari takšno okolje, kjer bi ženske v te nasilne situacije v tem Fight Clubu lahko vstopile, brez da je prisotno razmerje moči. Zdaj, a bi bil to nek sistem pravil, mogoče bi bil to nek sistem mentorstva, da mogoče vsako novo članico, ki pride ali pa novo pač novo prišlico, pod svoje okrilje vzame neka starejša članica, oziroma z nekim daljšim stažem, ki potem na individualni ravni skrbi, da se pač počuti varno in da pač ni, ne, da pač tudi ni izpostavljena zdaj nekemu nasilju, ki mu ne more biti kus. Pa neko preko nekih sprotnih rednih skupinskih refleksij, kjer bi se te tendence, ki bi se pa zagotovo pojavile, poskusilo čim hitreje naslavljati in tudi presegati. Zdaj, ne zdi se mi nič slabega v tem, da se te tendence pojavijo, ker pač občutek zmožnosti, da te nekoga pač nadladaš fizično, seveda prenese neko zadovoljstvo in to si pač moramo priznati. Ne, ne smemo tega zanikati. Samo pač ne sme postati izvor nove neenakosti in je pač samo treba pač sproti pa moja to reflektirati. Mogoče je to eden izmed rešitev. Nisem še čest jasno, kot rečeno tega zoblikovala. Zdaj, malo sem raziskovala po spletu, če je kdo že imel podobno idejo in sem našla nek zelo, zelo majhen obroben zapis iz 2017, ki je bil namenjen predvsem predstaviti fotografinje Katarzine Mazur, ki je 2015 fotkala dogajanje v ženskem Fight Clubu v Berlinu. Pač podzemnem, obviously, pač nelegalnem, ne. Članek je v bistvu zelo skup s podatki, edino, kar sem iz njega zares izvedela, je to, da pač vanje zahajajo tako amaterke kot profesionalne bokserke ali nekaj v tem fazonu, no, v starosti med 20 in 50 let. Zdaj, vstop je bil tudi dovoljen moškim, ampak samo kot gledalcem, ne kot nekdo, ki bi lahko participiral v fizični konfrontaciji. Pa ni bilo zares nekih jasnih pravil glede bojevanja, tako ne vem, pač, da je pač prepovedano, ne vem, zdaj, koga uči, suvat, mislim, najbrž da je bilo, ampak pač ni bil pa to tako jasno artikulirano. Zdaj, mogoče gre tudi dejstvo, da na spletu ni kaj dosti informacij o potencialnih ženskih fight clubih tudi pripisati temu, da gre za ilegalno dejavnost, ne, ki seveda pač ni oglaševana na veliko in široko. Poleg tega pa, če ste gledali film Fight Club, poznate prvo pravilo Fight Cluba, ne, pač o Fight Clubu se ne govori. Zato zaradi tega mogoče ni zares tako veliko stvari znanih. Ampak ja, v bistvu na tej točki bom zaključila svoje predavanje in mogoče odprla prostor za debato, predvsem pa mogoče, če imate kakšen feedback na to, ali bi bilo možno narediti ženski fight club, kako bi to zgledalo, kako se vam zdi, kje so teke neke pasti, kje so neke pač potencijali. In če pa ne to, pa mogoče pač nasplošno upam, da sem vsaj koga, kakšno žensko nekak
ne navduša nad nasiljem, no, ampak na tem, da pač se, ko feministke pač ne smemo tudi bati tega, da se v našem boju ali pa v boju same zase pač tudi odzovemo s tem, da smo nasilne. Evo, no, to. Super, Klara, hvala. Hvala za to super predavanje, za res tako bogatstvo v bistvu idej in referenc in teh pač premislekov o nasilju v feminističnih gibanjih in tudi za te zaključne v bistvu misli in ne vem, kako bi temu rekla, provokacije za mišljenje, ne mislim provokacije s tem, da bi jim zmanjšala tehtnost ali pa moč ali pa vrednost, ampak v smislu, da res so pač nekaj, o čemer je zanimivo razmišljati. Ja, kot si torej že nekako v bistvu omenila, bi tudi jaz rekla, če ima kdorkoli zdaj na tej točki že kako vprašanje ali komentar, se kar oglasite, mislim, da se lahko svoje mikrofone aktivirate. Lahko tudi napišete, če se drugače pa rega, tak način. Tako, ja, če slučajno kdo raje napiše, to je tudi možno, pa bomo pač prebrali. Mogoče dokler čakamo, bi jaz, pač ena stvar, ki se mi je porodila, ki mi je bila zanimiva, ta tvoja neka, ta tvoja prva ideja, upor prijaznosti, ne, oziroma zavračanje prijaznosti, zavračanje nekih teh milih, prijaznih odzivov, se mi je zdelo zanimivo v bistvu, ker si to omenila tudi v povezavi z recimo nekimi vsakdanjimi mikroagresijami, ne, ne samo recimo dejanski napad na telo in življenje in tako naprej. In tukaj se mi zdi tako v bistvu zelo pomembno sploh tako dejstvo, da se o tem razmišlja kot o mikroagresiji, ker se neka ta dejanja, vsakodnevno nadlegovanje in tako naprej, marsikdo sploh ne bi na ta način označil, ne? In se mi zdi tukaj že ta mogoče ta prvi korak, prvi recimo konfrontacijski korak je reči, evo, to je agresija, ne? Mikroagresija, tudi če ti pač, če mene zdaj telesno ogrožaš in odzvati se agresivno nazaj je zato upravičeno, ne. Tako da tukaj, ja, no, v tem smislu, tako, to sem razmišljala tudi povezavi s tem, kar si govorila o tem pisanju, ne vem, ti I. Grace Atkinson recimo, da je ta neka feministična analiza družbe že nek, če sem jaz to prav razumela, že nek prvi korak tej neki feministični rabi nasilja, no, se mi je zdelo. Ja, že v bistvu reči nečemu, evo, tu na ta način smo pač žrtve nasilja, zato se lahko odzovemo na ta način tudi nazaj. To sem jaz sem zelo zanimivo kot nek komentar. Pa se tako, se to zdaj, mislim, tudi tako, ne zdaj razume, da zdaj jaz mislim, da morate vsako osebo, ki vam teži takoj reči, dej peč jebi se, ne? Ampak pač po drugi strani se mi pa tudi zdi, da smo vse prevečkrat se poskuša, ne, prijazno odzvati na to, pa reči tako, ne, sorry, me ne zanima, pač, kaj tukaj sem s kolegicami, pa je tako, ne, daj mi mir, pač, to si ti, da se posegaš v moj prostor, ko me tukaj nekaj težiš, ne, tam, v tem smislu, ne, pač ja, zdaj, še posebej, če se pač take stvari stopnjujejo, no, tudi, se moram pač, recimo, dost misli mi je tudi dala, pač ne navajam pač njega imena, ker ne vem, če je bilo to ok, no, ampak mogoče bom naknadno pa povejala. Skon sem se v teh stvarih pogovarjala, bi se z mojo sodelavko pri sektorju Ž, ki je tudi, recimo, navajala pač primere, da je pač bila, mislim, da v nekih teh, da zelo velikrat, recimo, če so bile pač na obisku na rdečih zorah, recimo, neke feministke iz Avstrije ali pa Nemčije, ne, pa so, recimo, opazile, da pač neki punci, pač neki tipi težijo, so jih pač kar tako zagrabe za obratnik, pa bila tako, no, ajde, pač vozi miško, ne, pač tam so obratnike, nimaš kaj, ne. In pač ne rabi to zdaj tako agresivno v smislu, pač zdaj ga bomo pač tukaj pretepla, ne, ampak pač ti se odstrani situacije, ker pač težiš, ne, tako, in pač ne rabiš, mislim, ni tukaj mesta zate, ne, pač, sorry, pač, ampak, da ni tega pač, joj, a lahko pač ne težiš, prosim, ker pač, you know, a veš, mislim, tako se jaz tudi verjamem, da pač ene situacije so prilika za pogovor, ampak ene pa tudi niso, no, in to je v bistvu tudi se mi zdi tako ena moja taka teza, no, pač včasih se pogovor lahko obrestuje, včasih pa tudi ne in je treba sam tako pač reči,
ne, pač daj mir ali pa pač prijeti nekoga pač fizično odstraniti iz prostorov ali pa situacije ali pa kar koma. In to se mi zdi tako že ful pomemben korak naprej, pa je pa pač ful težko ga naresti. No. Jaz recimo zase vem, da bi počasih to bala narediti, no. Oziroma da bi rada kar nekaj tako nahajpati se za tako stvar, ampak ni pa nemogoče. No. Ni nemogoče prijeti v tako mogoče, mislim, ni nemogoče se naučiti biti nasilne, no, kot pač v bistvu podarjajo dosti teh feminist. No, pač. Da se preseš to, kar so, v kar so nas socializira. No. Tako da ja, mogoče, Katja, bi tebe zanimalo biti v ženskem Fight Clubu, kako se čutiš s to idejo, bi te zintrigirala? Jaz bi morala še premisliti, moram rečno. Okay. Jaz sem priješ gledat. Ja, to bi že prišla, ja, po mojo. Ne, hecna mi je bila ta ideja, ko si opisovala ta Fight Club, da pač, da moški lahko pridejo kot gledalci, ne pa kot udeleženci. Ja, to se mi, mislim, ko si ta primer tega berlinskega, ne, Fight Cluba, to se mi je zdelo nekam hecno, sem razmišljala, a res, jaz kaj pa vem, če bi hotla že imeti tak klub, po mojem, jih ne bi hotla imeti za gledalce, se mi zdi. Tako, no, ne vem. Ja, ja, no, ali ampak, okej. Okay. Ja. Ja, ja, ja. Mislim, da se je nekdo hotel prikazati in mogoče nekaj povedati. Aha. Gregor ima nekaj pripomb. Gregor ima nekaj pripomb, ja. Ja, aha, se slišimo v redu. Jaz zdaj prva reč bi tisti prvi del povedal, pa še mogoče nekaj o Fight Clubu. Jaz pri feminizmu en problem opažam, ko zdaj mogoče bom odprl kako temo, ko komu ne bo všeč, namreč vidik vere. Ker glavni odpor do feminizma po mojem izhaja iz vere, ker vera pač zapoveduje ženskam točno določeno vlogo v družbi, ki je zelo pasivna in mislim, da je ogromno tega odpora dejansko izhaja iz tega. Se pravi, če iščete sovražnika, ga morate tudi v veri najti. Če hočete enakopravnost, se morate spopasti z vero. Žal ni druge. Tu sem našel celo en zelo zopern odlomek iz Biblije. Ženska naj se da poučiti tiho in z vso vdanostjo, ne dovolim pa, da bi ženska poučevala, tudi ne, da bi gospodovala nad moškim. Zdaj, glede na to, da ogromno ljudi pač je deležno neke verske vzgoje, mislim, da je to precej zakoreninjeno, ne? In sploh pri moških, ki so pač v tem oziru, niso podrejena skupina, verjetno marsikateri niti ne razume težav, ki jih imate s tem. Ja, si mislim, da, če la sem tukaj na hitro prekinem, ja. da pač feminizem naslavlja različne institucije, oblasti, med katere tudi spada v bistvu vera kot neke veje zatiranja žensk in tudi to seveda naslavlja, ampak mogoče nekatere veje bolj, nekatere pa manj. Ampak mislim, da nasplošno feminizem prepoznava problem v veri kot eden izmed teh vzvodov patriarhata. No. Tako da to tukaj mislim, da ni, da zavedanje obstaja. No. Ja. Mogoče samo, če lahko še jaz tukaj skočim. Ja, to je sigurno, kar je Klara rekla, ne, da so pač feministke že, v bistvu že, mislim, ameriške feministke v 19. stoletju recimo so, ne vem, pač postavljali pod vprašanje neke verske doktrine in tako naprej. So pa tudi in potem pač kasneje, ne, vse v 20. stoletju in tako naprej, Simone de Beauvoir je o tem veliko pisala, so pa tudi, vseeno je treba se zavedati, da tudi pač so v okviru nekih religij ljudje, ki različno razmišljajo in tudi recimo konec koncev obstajajo neke, ne vem, feministične gibanja znotraj recimo teologije. Ne vem, nedavno smo bili priča recimo nekemu uporu katoliških nun v Vatikanu, ker pač, ker morajo opravljati določene dele. Ko hočem reči, tudi to niso
vse monolitne institucije, ki bi samo na točno eno stvar učile in nič drugega ne. Ali pa konec koncev pač v različnih oblikah organiziranih religij so tudi recimo rabinke ali pa duhovnice in tako naprej. Tako da je tukaj vseeno so tudi neke, pač je tudi prostor za neko različnost in za različne vloge žensk. No, tako. Čeprav, no samo je pa, to vas ravno razbija, ker proti feminizmu so verniki, monolitna skupina in vi ste pa razbita skupina. In to ne gre, mislim, monolitna skupina je vojaška formacija, ki razbija vse pred sabo in so tudi zelo nasilni in v besedah in v dejanjih in predvsem enoviti. Vi pa imate pol frakcije in boje, to kar je pač večni problem levice in desnice, ne? Levica je raznolika in pol energije ali pa še več porabimo zato, ker se ne strinjamo drug z drugim. Oni se pa strinjajo in jih je lahko dosti manj, da imajo večji učinek. Ne? In zato mislim, da je to vseeno močno vprašanje, zato ker kakorkoli tudi za verne ženske velja to, kar piše v Bibliji. In v Bibliji piše, da morajo biti tiho. Se pravi, ne moreš tega dvojega združiti nekaj, zato ker te pol en vernik z argumenti potolče. Gregor, razumem tvojo tezo, če te lahko tikam, pa tudi, mislim, to, kar je Katja izpostavila, govori, da so tudi znotraj vere različni pogledi na vlogo ženske in niso vsi tako zamejeni, kot se mogoče kaže na prvi pogled. In pa mogoče vsem zanima, če imaš kakšno konkretno še prav vprašanje, prav specifično v odnosu feminizma in nasilja, ker če ne bi mogoče prej dalje še višnji odgovorila. Ja, kar se teh tiče Fight kluba, ne? Ja. Zdaj, dejstvo je, da pri pretepanju je fajn imeti zraven ljudi, ki obvladajo stvari in težava borilnih športov je v tem, da ima ogrom manjko žensk, ne? Tako da, če se že lotite česa takega, mislim, da je fajn se obrniti na tiste ženske, ki to že izvajajo, da vas poučijo nekaj zadev. Ne? Pa tudi po mojem, kaki klubi ženske samoobrambe bi bili super, mogoče za začetek, pa se lahko iz tega razvije kaj drugega, ne? Ker tehniko je fajn imeti. Mislim, tudi za samozavest je dobro za vse. Ker jaz se ukvarjam z borilnimi veščinami, pa vem, koliko so mi dale, ne? Recimo, kaki sem bil, ko sem vstopil v to, pa kakšen sem zdaj. Tako da s tem se ukvarjati je definitivno priporoča močno. No. Ja, hvala. To se mi zdi kar dobra poanta in tudi ena izmed stvari, ki jih celo ta film, ki sem ga omenila, dejansko omeni, sicer to je, da pač ne samo, da ti moraš znati udariti, tudi pomembno je, kako sprejmaš neke udarce. To je v bistvu tudi del tega, kako si lahko nasilen oziroma sprejemaš nasilje oziroma se ga tudi obraniš, ker konec koncev, če znaš sprejeti neke udarce, je stvar lahko tudi dost manj, no, ne nekaj manj, mislim, dobiš tudi lahko si manj poškodovan zaradi tega. No. Tako da ja, se strinjam, če se bomo daj tega resno lotile, je pomembno imeti zraven nekoga, ki ima z nasiljem ali pa recimo z udarci ali pa nekimi temi taktikami veliko več izkušen, če se bo to dejansko odvilo. Tako da hvala za to, priporočilo. Višnja, vidim, da ima neko vprašanje. Aha, se pravi, kaj v situacijah, kam spada ignoriranje, če je mogoče, torej ni neka neposredna agresija, niti prijaznost, če je to učinkovita taktika? Mislim, zdaj, tudi konc, se tudi nenasilje je lahko učinkovita taktika, ne? Se tudi, če se ti odstraniš iz situacije, pač se izogneš lahko nasilju, ne? Zdaj, sploh nočem pač reči, da so nenasilne taktike nujno slabe, ker pač se zavedam, če se jaz ne bom znala nasilno obraniti proti nekomu, ki bo potem do mene nasilen, če bom pač zasikala nazaj, bom tudi jaz mogla malo presojati, kje sem jaz tako fizično na to pripravljena, no? Pa mogoče bom nek backup v ozadju, tako mislim, govorim zelo tako že skoraj nek pretepaški genk, ampak pač ja, to je realnost tega.
Zdaj, ignoriranje, jaz imam do tega tako mešane občutke, ker po eni strani izkušnje kažejo, da včasih, če ignoriraš, deluje to lahko pač dovolj zastrašujoče, da se nekdo umakne iz situacije, v tem smislu, da ga pač preseneti ali pa da ga pač sploh ne registriraš, no? In mu pač s tem vzameš pogum. Po drugi strani se pač eni še dodatno zaradi tega ljudi pač dodatno dobijo, pač so pač gani, da ti še bolj težijo. Pa ta še ena stvar je čist splošna, ne? Pač kot ženska se pač si naučen, da ene stvari prezreš in ignoriraš. Ne? Da pač recimo hodiš po ulici in moški za tabo žvižgajo in ti se pretvarjaš, da ga ne slišaš, čeprav slišaš. Ne? Samo to ne izniči žvižganja. Ne? Pač to še vedno obstaja. Ne? In tudi, če se tep mogoče zdi, da si z ignoriranjem zdaj pač ni mu vzela neko moč, ne? V smislu, ker se pač nisi odzvala in se pač pustila sprovocirati, je še vedno v bistvu moč na njihovi strani. Mislim, še vedno se te oni pač nadegovali, samo mogoče malo manj intenzivno, kot bi te lahko. Ne? Toda, jaz sem v bistvu za taktiko ignoriranja, ne vem, imam mešane občutke, no? Ampak ja, pač definitivno se je tudi tega treba poslužiti. No? Ampak recimo jaz zase vem, da parkrat, ko sem si tako rekla, ne bom šla tako mim, pač sem se obrnila in sem zasikala nekaj nazaj, bilo to v bistvu, sem se jaz veliko boljš ob tem počutila. No? V bistvu sem imela občutek, da, pač, da se je pač razmerje moči drugače postavilo. No? Tudi mogoče na ponoma simbolni ravni, ampak tudi simbolna raven je ful pomembna v teh stvarih. No? Ampak moram povedati, da sem pač rabila ful poguma, da sem to naredila. No? Mogla sem se kratko malo nahajpati. Tako, ni enostavno, tako da pač ja, se je proces. Je smisljeno, ja, da, ker sem bila pač recimo v take situaciji, ko gledaš nazaj pa rečeš, koliko bi rajš nekaj rekel, ne, recimo, ampak se ti zdi najbolj varno v tistem trenutku, ja, ignorirati, se delati pač, da se to ne dogaja, ampak kot si rekla, v bistvu potem samo prezreš, ne, v nek način. Mm. Ja, ampak s to pa pač mislim, da je lahko tudi nek začetni fight club samo to, da se pač mi med sabo učimo, kako se na take stvari odzvati, oziroma da se opogumimo za to, da se odzovemo, ne, da pač prezremo. No. Ker je to, situacije so ful neprijetne in ful terjajo ene tako osebne moči, da to narediš. No. Tako da, ja, lej, pač tukaj zaživitem v komentarjih, da bi ljudi so za ženski fight club. Da, pač ne vem, bomo naredili to, bomo začeli mogoče s tem, kako na ulici, kaj te en nekaj zasika, kako se obrneš nazaj in kako se odzoveš in oziroma, da zbereš pogum, kot to naredi. Prva lekcija, začnemo s tem, pa prijemo tudi do. Je super, hvala. No. Ja, hvala tebi za vprašanje. Mogoče še malo počakamo, če bo še kakšno direktno vprašanje. Drugač pa vsem hvala, ker ste napisali tle v chat komentarje, sem vse prebrala, tako da vam hvala za v bistvu komentarje pa za podporo mojim idejam. Same pohvale, ja. Želeli bi tudi seznam avtoric, to je Jasmina izrazila. Aha, ok, ja, seveda, ja. V bistvu sem to veliko tudi z enega specifičnega članka črpala, ampak bom, ga bom tudi, bom vse te, mogoče kar tukaj podobno, ko smo danes objavili seznam filmov, ko jih je Jasmina zadnjič na predavanju predstavila, pa viro bom tudi jaz tako naredila. No. Tako da, ja. Drugač pa res priporočam tudi tako res obranje da Scam Manifest. Res je zabavno. Ja, Nadja pravi, da je ne bi škodilo se priučiti biti izključno pridna in prijazna. Se pravi, sklepam ne biti izključno pridna in prijazna. Ja, to je se mi zdi ta konstantna naloga, ne, za pač večino žensk. No, večino ljudi, ki smo socializirani v ženske, kako zna to ostro reagirati. To sem hotela reči, glede na to debato prej, se mi zdi, tudi meni bila zelo pomembna, ko sem to poslušala, ravno se mi zdi, no, onkraj tega, kaj proizvede, ne, to, kako se, ko se ti odzoveš na neko nadlegovanje ali kakršnokoli pač dejanje, mikroagresijo,
je ja, prav ta občutek, ki ga tebi pusti, mislim, ta neka izkušnja, da ko ignoriraš take stvari ali pa se malo potuhneš ali pa in ti potem ostane ta občutek, ne vem kako bi rekla, kaj pa vem, osramočenosti ali pa tega, da si malo si majhen, pa malo si majhna, pa brezvezna, pa bi se skrila in tako naprej. In v primerjavi s tem, pač recimo to, ko pa se dejansko odzoveš v tistem trenutku, se postaviš zase in ti to da pač neko gotovost, pa se tudi neko drugačno ja, samozavest. Tako da to se mi zdi pač absolutno pomembno. Dobro, to so pač zdaj take majhne, lahko bi rekli majhne stvari, to v smislu osebne spremembe in tako naprej, ampak tudi če govorimo o organizaciji nekega gibanja ali pa akcije, se mi zdi, da je, ja, je pomembno vseeno tudi to, kako se počutimo same sabo in v tem, ko stopamo v družbo in tako naprej in ta odziv vpliva na to. Tako da ja, to se mi zdi ful pomembno. Ima še kdo kak komentar ali vprašanje? Sara sprašuje, če se to predavanje da videti. Ja, vsa predavanja so kasneje objavljena na YouTube kanalu Mestne knjižnice Ljubljana, ki to omogoča današnje streamanje, tako da ali bo se tam poiskali, mislim, da ponavadi v kakšnem roku, kakšnega tedna se stvar pač objavi. Na Facebooku Trubarjev hiše literature je tudi ta video posnetek, pa bolj tudi mi še malo kasneje polinkamo. Tako da definitivno je vse arhivirano in omogočeno za novične pogled. Drugače pa ja, nekatera predavanja potem so tudi objavljena oziroma neka krajše verzije na spletnem portalu spol.si. To bomo še videli, če se bo Klara odločila ali ne, ampak v glavnem tam lahko recimo najdete, no, na primer predavanje Nadje Ebner, ki je tudi govorila o porodnem nasilju in prenovi porodne skrbi je zdaj tam. Tako da nekatera teh predavanj lahko tudi tam potem najdete vsaj neke iz recimo glavne poante. Klara, imaš ti še kaj za zadnjo besedo? Ali... Ne, pa bom kontaktirala za Fight Club, evo. Ja. Moram še tudi jaz malo razmisliti, no, ampak sej, ja, itak, kot sem že jaz rekla, v bistvu bo potrebno kolektivno narediti neka pravila, kako da kaj teda sploh poteka, ne, da pač probamo se čim bolj približati idealnemu scenariju, pa ne zapasti v neke pasti, ki nas potem definitivno čakajo. Evo to, mogoče moj zaključek, pa itak smo v bistvu skupaj že skoraj 2 uri, tako da pa moje za online predavanje to že kar dovolj. Lahko samo še kakšne poveva, kaj nas čaka prihodnjič. Ja, prihodnjič torej maja, se pravi drugi torek v maju, to bi moralo biti 11. maj, če imam jaz prav to napisano, ob 18. takrat imamo v bistvu bralno srečanje feminističnega seminarja, pogovarjali se bomo o knjigi Malina, avstrijske pisateljice Ingeborg Bachmann, tako da to je prevedeno v slovenščino, tako da to si kar priskrbite, če vas zanima oziroma če še niste prebrali in ste lepo vabljene, da se nam takrat spet pridružite. Ja, tako da to je zaenkrat to. Klara, najlepša hvala res za to super predavanje in še enkrat bogatstvo misli in idej. Mogoče še to, če vas zanimajo pač dogodki tega feminističnega seminarja, nas lahko spremljate na Facebook strani. Facebook stran se imenuje Sestruščina ponosnega delfina. Bom napisala še v čat. In mogoče najlažje tudi, imamo tudi mailing listo Kroška, mogoče najlažje, če koga zanima, da jo dodamo na mailing listo, da se kar javi na Facebooku recimo z sporočilom, pa bomo potem pač, ja, vas dodali na mailing listo, tako da ste potem obveščene o vseh dogodkih. Jaz bi se za konec še enkrat zahvalila Klari za super predavanje, vsem, ki ste sodelovali v pogovoru in seveda Roku Dežmanu iz Trubarjeve hiše literature za tehnično podporo in platformo. Zahvalila bi se tudi Škratovi čitalnici oziroma Kudu Anarhiju,
oziroma predsednici Tanji Tivadar in podpredsednici Kristini Krajačič. Hvala za v bistvu to podporo vseh teh letih. Nič, se vidimo potem čez en mesec, upam, na bralnem srečanju. Ostanite močne in pogumne. Tako. Tak. Čau. Čau.